Pozor! Po samo 2 letih odmrle kožne celice predstavljajo kar tretjino teže vašega vzglavnika. In to še ni vse. Spite tudi z več kot 100 000 pršicami in njihovimi iztrebki ter 16 različnimi vrstami gliv. Če imate vzglavnik več kot 2 leti, vam močno priporočamo, da ga zamenjate. Pokličite in naročite klasičen ali anatomski vzglavnik Dormeo Eukaliptus z izjemnim 50-odstotnim popustom. Na voljo vam je že za 17,95 evra. Vam vzglavnik ne nudi zadostne opore, čutite bolečine v vratu, vas moti neprijeten vonj, kihate, potem se vprašajte, koliko je vaš vzglavnik star. Stari vzglavniki so razlog za različne težave. Čas je, da jih zamenjate. Naročite klasični ali anatomski vzglavnik z naravnimi materiali Dormeo Eukaliptus še danes. Prevleka je izdelana iz 100% naravnih vlaken tencel in mešanice bombaža, ki zagotavljajo najboljši stik vaše kože z naravo. Ta vzglavnik je tudi pralen, zato zmanjšuje razvoj bakterij in je primeren za alergike. Vlakna tencel z izredno upojnostjo vlage poskrbijo za koži prijetno, sveže in zračno spalno okolje. Ko se telesna temperatura zviša, se s pomočjo tencel vlaken razporedi po celotnem vzglavniku. S tem se zniža vaša telesna temperatura, umiri srčni utrip ter se zagotovi miren spanec. Starejši vzglavniki ne nudijo prave opore vratu in glavi. Posledica tega je lahko trd vrat, zbadanje v ramenih, nemiren spanec. Nov vzglavnik Eukaliptus pa vam nudi pravo oporo, vsako noč, ne glede na spalni položaj. Če je klasičen vzglavnik previsok ali pretrd, preprosto izvlecite del polnila. Tako si na enostaven način prilagodite višino in trdoto, ki ustreza vašemu telesu in spalnemu položaju. Nov klasičen vzglavnik Eukaliptus je primeren za vse, ki spijo na boku, na hrbtu in na trebuhu. Zdaj je čas za zamenjavo vzglavnika. Naročite nov vzglavnik Dormeo Eukaliptus s 50-odstotnim popustom še danes. Na voljo vam je že za 17,95 evra. Izbirajte med 2 oblikama, klasično in anatomsko, in se odločite za tisto, ki vam bolj ustreza. Pokličite brezplačno številko, obiščite spletno stran, vstopite v naše prodajalne ali nas poiščite pri naših partnerjih.